Pozdravljeni vsi skupaj. Zelo sem bil vesel, da ste me povabili, gospod Strgar, ker mislim, da so to stvari, ki se tiče vseh nas in je ne samo čast, ampak tudi naša dolžnost, da poskušamo sodelovati pri takem projektu, kot je Obudimo Slovenijo. Zdaj, preden začnemo v Sloveniji, bi rad zelo na hiter postavil stvari v en tak kontekst, ne, ker Slovenija seveda ni izolirana od sveta, ampak je vedno bolj povezana s svetom in seveda mi smo v tem vrtincu teh svetovnih dogodkov in zdaj tukaj bi rad samo na hitro povedal par stvari, kjer se mi zdi, da so napačno predstavljene ali pa napačno razumljene. Ta tako imenovana kriza, zdaj to izraz kriza je močkan zavajujoče, ker ljudje imajo občutek, da gre za enkraten pojav, ki pride pa gre, tako kot recimo potres ali pa poplava, potem bomo malo pospravili to in potem bo šlo dalje naprej, tako kot prej. Ne, ne gre za krizo, ampak gre za spremembo, ki je radikalna in izjemno globoka, gre za spremembo sveta. To je, jaz ponovat primerjam to s, če ste brali arhipelag Gulag, veste, da so tam v ledu našli mamute, ki so bili v ledu popolnoma ohranjeni in ti so imeli v želodcu tropsko rastlinje, palme in tako naprej, ne, ker pomeni, da jih je nekaj zelo hitro presenetil, ker se je najbrž tečaj sveta spremenil ali nekaj tazga. Nekaj tazga smo doživeli zdaj. Imperializma je konec, gospodarsko moč in s tem center se je seli na vzhod, in Zahod je zgubil konkurenčnost. Ne gre za finančno krizo, kakor ljudje mislijo in govorijo, da so pač tam neki toksični papiri se pojavili na Wall Streetu, ampak gre za to, da vse, kar naredimo v Ameriki ali pa v Evropi, se pravi v tako imenovanem starem svetu, ni več konkurenčno izdelkom ali pa storitvam, ki prihajajo iz Kitajske, Indije in drugih držav. Zdaj, če hočemo to razumeti, globalizacija je povzročila, da so to, da je to vezna posoda, ki je spodaj seveda povezana. Ne? In zdaj, če poskušamo to poenostaviti, pa rečemo, da je na eni strani Amerika pa Evropa, na drugi strani pa Kitajska, pa da je to voda, ki se pretaka, ne? Mi delamo zelo malo, pa za zelo velik denarja. Ne? Kitajci delajo pa zelo velik, za zelo malo denarja. Ne? In je zdaj to eno neravnovesje, ki seveda mora nujno potovati proti ravnovesju, ker denar se ne ustvarja, ne? Vrednost se ustvarja mogoče s 0,5% na leto, ne, ne pa 10% na leto, se pravi, ne moramo usijati gor, ne? Tako kot nekakšni ekonomisti razlagajo. Ker pa seveda pomen, oziroma če si probamo zdaj to razložiti, ta zahodni svet noče sprejeti padca življenjske ravni in padca svojega komforta, ampak si zaradi tega začel denar sposojati. Ljudje, podjetja, občine, države so se začele masovno sposojati denar, seveda do količin, ki jih niti teoretično nihče od teh subjektov ne bo mogel vrniti, ampak na ta način se umetno vzdržuje to, ta prekomerna poraba od tega, kar se pač pravzaprav zaslužne. Se pravi, tukaj vmes je en zrak in seveda ta zrak je povzročil to tudi, da so vsi ti kreditodajalci, bančni sistemi so popolnoma izčrpani in nima več nobenega denarja, tako da niti gospodarstvo ne more več financirati, ker so pač popolnoma izčrpani zaradi financiranja tega umetnega komforta. No, če to vemo, potem vemo, da ta sprememba je z nami za, ne za eno leto ali pa za dve ali pa za tri, ampak se bomo morali prilagoditi. Ne gre nikakor drugač, ker to bo z nami za 5, 10, 15, 20 let, se ne upam sploh o tem govoriti, ampak vsekakor za zelo dolgo časa, tako da misli, da je to kriza in govoriti o izhodu iz krize, pa tako naprej, je utopija. Vzame je zavajanje ljudi in sem pač, se mi zdi, da moram tudi tukaj povedati. Zdaj, Slovenija ima veliko specifičnih stvari in seveda moramo pogledati vase in videti, kaj lahko mi naredimo, da bomo ob tej spremembi čim lažje in čim boljš prišli skozi. Ne? In zdaj v tem bi rad nekaj besed povedal. Zdaj, jaz sem pač že v teh letih, da sem svojo delovno obdobje začel v prejšnjem sistemu, v Jugoslaviji in nekako čutim to, sem pač to spremljal skozi desetletja in to zelo razločno čutim. Nekdo, ki ga imenujemo podjetnik, tako kot ste prej videli, ne, jaz
se ne čutim, da sem podjetnik. Jaz sem industrijski oblikovalec, ki dela v nautiki. Ne? Nisem podjetnik. Prej sem bil zdravnik, zdaj sem pa industrijski oblikovalec. Ne? Pač moj poklic se je spremenil. Ampak podjetnik je v Sloveniji nekdo, ki ima negativen prizvok. Ne? Jaz se ne morem znebiti občutka, da je to zelo velik, zelo močno povezan s tem, kar sem pravkar povedal, da je tisti, ki nekaj dela za svoj račun, viden kot nekdo, ki je drugorazredni državljan. Jaz to pač vem iz lastne izkušnje, jaz sem delal na fakulteti, na Univerzi v Ljubljani in potem, kad sem se odločil, da bom šel v nautiko, pač zaradi zapletov, o katerih zdaj tukaj nočem govoriti, ker so pač politične narave, na politiki je bilo že toliko povedanega, da ne bi rad o tem govoril, ampak moj oče, ki je bil pač akademik, pa mama, ki je bila književnica, sta bila popolnoma podrta, ker sem pač jaz iz te dobre službe in obetavne in akademske karijere šel delati nekaj, kar me je zelo veselil. Ampak je to bilo manj pomembno, ker je bilo seveda videno to tudi strani širše skupnosti kot eno dejanje slabo. Ne? Jaz sem bil deležen takrat zelo veliko očitkov, ampak se pač nisem gnal k srcu. No, tukaj le vidite naš predragi Bled. No, ampak zdaj, če govorimo spet še malo podjetniku, tole je, kako vidijo podjetnika v Sloveniji. Ne? Pač skratka en, ki ni v redu. Zdaj, kaj pa je v resnici ta tako imenovani podjetnik? To je nekdo, ki bi rad delal nekaj za svoj račun, se pravi ne hodil v službo, ki ima neko energijo v sebi, ki ima neko kreativnost in ki bi rad nekaj naredil in nekaj povedal, naredil en statement po angleško, in seveda, obenem se pa moramo zavedati, da produktivna delovna mesta so ustvarjena samo na podlagi tega in tudi seveda ta hran in državo in družbo in vse sfere, ki jih pač ena družba potrebuje za to, da lahko funkcionira. Kot rečeno, ima želja po ustvarjalnosti, ampak mogoče poglavitni element je pa svoboda, želja po svobodi. On bi rad ustvarjal, ampak v svobodi. Ne, kar pomeni izpostavljen v popolni nevarnosti, ampak ne pod diktaturo, ne pod tem, da mu en šef reče, zdaj pa pusti to, pa se loti onega, on mora delati to, kar on misli, da je pametno, oziroma da je njegova nuja. Ne. Citiram našega Šalamuna, našega pesnika, ki je to zelo lepo poznal oblikovati. Čistko men grede, tole je najdražji slovenski izdelek na svetovnih trgih, ki stane približno 5 milijonov evrov, Šipan 80, ena naša barka. Z mojega svede osebnega vidika, katero problematiko vidim kot posebej pomembno v tej zvezi? Mi Slovenci smo zato majhen narod, ker nimamo velikih ljudi. Velikih ljudi pa nimamo zato, ker jih ne maramo. Ne, jaz sem živel 3 leta v Franciji in sem videl, kako so oni načrtno gojili mit teh narodnih herojev, umrlih, teh starih, pa tudi teh, ki so se šele rojevali. Se s tem sistematično cela kultura in država francoska ukvarja. Pri nas je pa ravno obratno. Ne? Jaz, ko sem prišel iz Francije, sem vprašal Slovence, kateri so pa slovenski narodni junaki. In če vam povem, jaz sem bil popolnoma potrt, to so samo virtualni. To je Pester Klepec s koso, kralj Matjaž z brado 9-krat okoli mize, Martin Krpan z mesarico pa s kijem in tako naprej. Ne? Jaz sem rekel, kaj pa Prešeren, ne? Ni bil to en izmed vodilnih evropskih intelektualcev prve polovice 19. stoletja. Ja, ampak je pil, je pa tako, pa on, ne. Skratka, živih ljudi ne maramo, oziroma iz mesa pa kosti, ne, umrlih ali pa, in to moramo spremeniti. Če ne, bomo majčken narod in bomo zmer manj narod. Slovenija ima zelo nizek ugled po svetu, zelo nizko prepoznavnost, ne, sploh ne vejo, da obstajamo, tisti, ki pa vejo, da obstajamo, so pa mislijo, da smo veliko slabši, ko smo v resnici. In to moramo spremeniti, ker zaradi tega so vsi naši izdelki, vse naše storitve po svetu so podcenjene, imajo nižjo vrednost, kot bi drugače imele. In to je ena zelo nujna zadeva, jaz sem pa šel hud spor s vsem političnim strukturam, ker sem o tem na glas trobil in so rekli, da nimam prav, da to ni res, ampak jaz znam to 5-letnemu otroku razložiti. Nekdo, ki Slovenije ne pozna in pride v Slovenijo, ali je A. navdušen, B. ravnodušen ali C. potrt. Povejte mi.
Navdušenje, ne? Navdušenje. Čist popolnoma navdušenje. Zakaj? Zato, ker je bilo njegovo pričakovanje tukaj, to, kar je pa doživo, je pa tukaj gor. Ta razlika je pa negativni imič, ne? Vse se razumemo. Če bi prišel sem, pa bi bil ravnodušen, bi rekel, no, vse tako sem si približno predstavljal, ne? Potem bi pomenili, da smo ena-ena, da smo sporočili, kaj smo. Če bi imeli pa pozitivni marketing, ne? Tako kot recimo Miami Beach, jaz, ko sem prišel te prvič v Miami Beach, sem bil popolnoma potrt. Ker tisto, kar sem tam videl, bilo delač od tega, kar sem jaz pričakoval. Moje pričakovanje je bilo tukaj, resničnost je bila tukaj, to je pa pozitivni marketing, pozitivni imič, ne? Zato se prodajo za veliko več kot so, ne? In to je ena zelo, zelo nujna zadeva. Potem, kar se pa tiče našega gospodarstva, naše gospodarstvo je kot ameba, nima nobene hrbtenice, mi imamo hlapčevsko gospodarstvo, ki dela v 80% za tuje korporacije in si tega niti nočemo priznati, niti ne povedati, ampak recimo naši vrhunski politiki se ponosno pelajo z novim Renaultom, ki so ga v Novem mestu začeli izdelovati in za katerega smo mi dali več 10 milijonov evrov in smo s tem eni bogati korporaciji, kot je Renault, omogočili razvoj novega izdelka. A si predstavljate, iz tega bogega denarja, ki ga imamo, financiramo še dodatno tuje korporacije. Kada govorimo o tem gospodarstvo pa identiteta, ne, pač mi nimamo svoj blagovni znamk, ker pomeni, da smo v službi tujih, ne, najbolj enostavno se to vidi na tele tabele, ki jo tukaj vidite, to so tako imenovani pokrizni spremembe GDP-ja, ne, bruto domačega pridelka in vidite, ne, Nemčija je imela minus 4, mi smo imeli minus 8, pa je imela Nemčija rast 3,6, mi 1,2, on je rast 3, mi nič 2. Letos mi bomo imeli najbrž malo več kot 2 paca, oni 1% rasti, ne? In se tako je, seveda, če je kriza, boš najprej odpustil hlapca, ne? Ne boš sebi zadrgnil pas, oziroma vsem skupaj. Ampak boš rekel hlapcu, kle puste vašo telefonsko številko, vas bom poklical, ker bomo vas spet rabili, ne? No, kot pravi Američani, problem is not a problem, absence of reaction to a problem is a problem, ne? Problemi so zmeri, oziroma ene težave, so skos. Življenje je samo po sebi težava, ne? Se spomnite Emilia Ciorona, ki je napisal knjigo o nevšečnosti biti rojen, ne? Takrat se začnejo težave in nas spremljajo do smrti, ampak to ni nič hudega. Pomembno je, da inteligentno in prav in hitro reagiramo na težavo. Zdaj, kaj bi bil moj nasvet v vsej skromnosti, seveda, začnimo ceniti svoje ljudi. Ker jih imamo tako malo, vsega imamo tako malo, tisto, kar imamo, moramo ceniti. Če ne, ne bomo prišli nikamor. Obenem postanemo privlačni za znanje, talent in kapital. Ne samo svojega, ampak celega sveta. Ker edino na ta način bomo zadržali svoje najboljše možgane, pa svoj talent tukaj. To bomo potem ugotovili, ker bodo vsi iz celega sveta rinili k nam in bodo hoteli pri nas delati. Ker bo pri nas bolj zabavno, bolj zanimivo središče znanja in razvoja. In seveda moramo svojo istovetnost, ne, odkot prihajamo in kam gremo, ne, kot je bilo zelo lepo prej povedano, postaviti svetu, da obstajamo. Zgraditi, mi nimamo niti ene globalne blagovne znamke, ne, ne vem, če se tega zavedate, ampak to je grozen. To pomeni, da v bistvu nimamo nobene istovetnosti v svetovnem gospodarstvu. In mi imamo zelo veliko takih singularnih vrhunskih talentov in znanih tehnologij, ampak ker Slovenci slabo komuniciramo in ker je tudi družba izhaja iz tazga sistema, ki je to preprečoval, ne znamo tega povezati. Ne? Če bi mi to znali povezati, bi zelo hitro prišli do zelo visokih rezultatov. Zdaj, tukaj so ene stvari, ki so ljudje ne vejo, je to dobro ali slabo, ne? Pa je treba povedati, da je to slabo. Ne? Vrčujemo pa naj stane, kar hoče. Ne? Premo odrezati, pa ne vemo, kaj se bo potem zaradi tega zgodil. Moramo zavedati se, da včasih nas vrčevanje hudičo veliko stane. Ne? Zdaj, tujega nočemo, svojega nimamo, to sem jaz se spomnil takrat, ko je bila tista barka, ki ste jo prej videli tam na ekranu, je bila splovita v Portorožu, jaz sem povabil novinarja in sem rekel, barko bo splavil, oziroma boter barke bo najslavnejši slovenski športnik vseh časov. In so prišli in so bili popolnoma potrti, so rekli, seveda, botrca je bila Marlin Oti.
Sekli, vse ona pa ne, ona pa z Jamajke, ne. Sem govoril, poslušajte, ljudje Božji, ona je Slovenka, tako kot ste vi vsi tukaj, ker je slovenski državljan, ima slovenski potni list, pa 9 olimpijskih medalj. Ne. Ampak ne, ona je z Jamajke, mi nočemo nič zno, ne. In to je potem sem jaz videl, no, tujega nočemo, svojega nimamo. Ne. V Franciji sem videl, kako Francija iz celega frankofonskega sveta črpa talent in znanje in nafto in vse, kar imajo in privleče to v Francijo in zato je Francija bogata država. Ne, in tudi mi imamo v svojem podjetju 14 nacij in jaz točno čutim, da tam je izjemno sposoben nadarjen Moldavc, ki tam pri nas dela, Moldavija zaradi tega pada, Slovenija pa raste. S tem, ker ta človek v Sloveniji že 9 let in ki dela in ustvarja pri nas, s tem pomaga Sloveniji, pa seveda toliko slab za Moldavijo, ne? Bog pomagi, ga niso zna zadržati. Zdaj, na gospodarskem področju Slovenija nima 1000 možnosti, ampak ima po mojem 3. In zdaj to trobam že ne par let, pa še benga nisem videl, ki bi mi zelo argumentirano ogovarjal, tako da zdaj sem že počas sam verjamem temu. Zdaj, glavni vrh, se pravi, to so, veste, v tem globalnem svetu je to tako, da ti moraš najti svojo ustrino in jo nabrusati in potem s to ustrino predreti trge in pokazati nek talent, ki ga nihče drug nima, oziroma postati ali si svetovni prvak v nečem, ali te pa ni. Nimaš nobene druge zbere. Ne? In zdaj, kje smo mi lahko svetovni prvaki? Imamo izjemno dobro raven izobrazbe, imamo zelo veliko kreativnega talenta, mi smo na območju alpskega prostora, ki je najbolj kreativen in inovativen del sveta. Jaz tega nisem vedel, ampak je en Američan v Parizu tam projeciral svet in je pokazal, rdeče je bilo vroče, ne, hladno je bilo modro, alpski svet je najbolj kreativen pa najbolj inovativen v celem, na celi krogli. Ne. To je, za mene je bilo presenečeno, ker mi smo del tega kreativnega, inovativnega sveta in tukaj lahko tudi zaposlimo vse tistih par 100 000 rok in lahko zraven zaposlimo, tako da imamo tudi popolnoma dost. Drugo je stičišče svetov. Mi lahko posredujemo od severom in jugom in vzhodom in zahodom. To, kar dela Belgija med Ameriko pa Evropo, pa da je Belgija center, pač oziroma evropskih struktur, od tega živi 50% Belgije. Od tega posredovanja. Ne? Mi lahko to izjemno dobro naredimo, ker smo neutralni, ker imamo dobro pozicijo in mi lahko se pogovarjamo in z Rusi, in z Amerikanci, in z Nemci, in z Albanci, nimamo nobene težave, nikjer nismo pobijali milijonov, nismo arogantni do nikogar, se mogoče bi jih radi, ampak nismo mogli, ne? Zdaj, to je drugo vprašanje. No, in tretja veja je pa turizem. Mi imamo izjemno lepo državo, izjemno lepo pokrajino, zdravo, bliz velike kupne moči in to je iz velik bazen neizrabljenih priložnosti. Ne? Ups, spet se je barka noter urinila, ne vem kako to, čakaj, gremo kar naprej. No, zdaj, kateri so pa te talenti, ki bodo iz te tako imenovane krize naredili razliko med dobrimi pa slabimi? Kateri bojo šli naprej, kateri bojo pa obstali ali pa caplali v zadi. Tisti, ki bojo bolj ustvarjalni, tisti, ki bojo bolj inovativni, ki bojo hitreje razvili nove tehnologije pa povezave med tehnologijami, ki bodo hitri, prilagodljivi in reaktivni, ti bodo resnično globalno konkurenčni. In zdaj, če to pogledamo, tega imamo mi več kot kdorkoli drug teh lastnosti tukaj. Tako da smo veliko bogatejši in veliko bolj upremljeni za to kot Francozi ali pa Nemci ali pa vsi drugi veliki tako imenovani velike kulture, ne, mi veliko delamo s Francozi, ne, la grande culture, pri čemer jim seveda jaz povem, poslušajte, ko smo imeli naše prve knjige, ste vi vsi še govorili nemško, ne, ker jih seveda so zelo užaljeni, ampak tako je. Tole je osnova. Kaj zdaj? Aha. No, obenem se pa moramo zavedati, da je ta sprememba, ta kriza, izjemna priložnost, ker če bi bili v steady state conditions, ne bi nikoli mogli od ozadaj dohiteti tistih, ki so spredaj. Rabite neko spremembo, neko zatišje, nek vrtinc, ki vam omogoči, da naredite stvari, ki jih drugač ne bi mogli narediti. Ker me edin skrbi, mi se moramo naučiti komunikativnosti. Ne, tako da bi jaz v osnovne šole bi dal, če mu vprašate, komuniciranje pa diplomacijo. Ne.
To, to sta dva, strpnost, pa naučiti se, to sem v Franciji videl, kako oni otroke od drugega leta naprej, čim začnejo govoriti, jih učijo diplomatskega načina izražanja. Kako enemu povedati svoje mnenje, ki je nasprotno njegovemu, ne da bi ga na smrt užalo. Ne? Mi tega ne znamo. Ne? Mi smo ali smo tih, ali se zlažemo, ali pa nekaj grobega rečemo, ne? Kadar pridemo v eno stisko. Ne? No, zdaj, seveda, odlična novica pri vsem tem je, da smo sami sebi edina uvjera. Ne? Nimamo zdaj tam, veste, depozita, če gremo čez mejo, pa da elektrike ni, pa da ne moramo benzina kupiti, pa tako naprej, pa da nimamo tu literature, pa da pa to, pa on pa tret, ampak zdaj v bistvu sami smo sebi edina uvjera. To je odlična novica. Ne? Obenem se pa moramo tudi zavedati, da sta samo dva scenarija, jih ni tri ali pa pet ali pa tisoč, ampak je po angliško spet se upravičujem, ker nimamo ustreznih močnih slovenskih izrazov, success breeds success. Ne? Če greš gor, greš gor, greš zmer hitrej gor, drug je pa nažalost iz latinščine, ne? Abisus abisum invocat, ne? Brezno kliče brezno, ko greš dol, greš dol, greš dol, greš zmer dol, se en problem s drugim naveže. Ne? Zdaj se moramo odločiti, kam bi radi šli. Ne? No, v iskanju te identitete gospodarstva, pa tako naprej, sem hotel, to sem v bistvu naredil tri slajde v angleščini za našega gospodarskega ministra, da bi mu razložil, ker rekel, ja pa se, vsi pravi, se ne moramo, ne? V Sloveniji se v glavnem ukvarjajo s tem, da razlagamo, kako ne moramo, ne? In zato nič ne moramo, ne? Predstavite se, da ste na olimpijadi, na štartni črti, pa rečete, ja se ne moram, pogledaj tega, kakšne mišice ima, pa umarja unma une teta nove raketne na ekicu pate, pa jaz sem včeraj sem malo slabo spal, pa tako, je že konc, ne? Sploh ni treba štartati, ne? No, enemu tujcu pač to lahko damo v glas v National Geographic, ali pa v Science, ali pa v Das Beste, kamer hočete, katera država na svetu zasnuje, ne, se pravi designs, engineers and makes in izdeluje najbolj učinkovita mala letala na svetu. Vprašanje, ne, ne vem, ampak to je letalo, ki je z elektriko ustrezno eni galoni bencina peljala 4 ljudi 400 mil daleč. A si predstavljate, to je veliko bolj učinkovito kot katerkoli avto na svetu. Lahko je en Slovenc naredil avion, s katerim peleš cnej kot z avtomobilom ljudi po svetu. Ne? To je veliko, veliko cnej kot vsa ta aviacija, ki trenutno obstaja. Katera država oblikuje in izdeluje najbolj učinkovite izpušne sisteme na svetu? Kam moraš jeti, če rabiš ali za Formulo 1, ali za Ferrarija, ali za Porschea, ali pa za motocikl, ki mora zmagati na svetovnem prvenstvu, kam moraš jeti? Grosuple. Ne? Prostite, tako pa če. Zdaj, jasno, lastna hvala se podmizovala, ne? V enem pa seveda, če se sami ne bomo cenili, ne moramo pričakovati od drugih, da nas bodo cenili. Ne? To je tudi en argument. No, to je pač, ki je bilo, se upravičujem spet za angleščino, ampak če se hočemo predstaviti svetu, kaj smo mi? Mi smo v srcu Evrope in mi smo zeleno srce Evrope. Ne? Vse te tehnologije so zelene, ki smo jih prej videli. Ne? To so zelene tehnologije pripeljale do najbolj učinkovitih, to pomeni energetsko učinkovitih. Ne? To so najbolj učinkoviti izpušni sistemi, ki najbolj učinkovito uporabljajo energijo, uno letalo, ki porablja manj energije kot drugo in te barke, ki porablja manj energije kot drugo. Ne? In to je ena možnost, kako zgraditi svojo identiteto. Da smo bolj zeleni od drugih, ampak zeleni s tehnologijami, ne samo, da imamo zelene gozdove pa travnike. Zdaj, jaz bi čist na konc, oziroma najbolj sem že čest, ne? Gospod Strgar je obljubil, da me bojo skinuli, ne? Ampak me niso, ne? Tako da bom hitro izkoristil še tole. Zdaj, jaz se zavedam seveda, da so tri sfere. Ne? Je duhovna sfera, ki jo nujno potrebujemo, če hočemo vedeti, da smo in kdo smo. Imamo kulturo in njeno srce umetnost, ki jo nujno potrebujemo, mi jo potrebujemo zato, ker to je vodnak kreativnosti in inovativnosti. Edini najizčrpen in najgloblji vodnak tega je umetnost. Vsi črpamo od tem, ki se trudimo nekaj edinstvenega narediti. To je edini prostor, kjer se to lahko zgodi. In seveda potem, kot tretje je gospodarstvo, ne, ta, ki ga potrebujemo, če hočemo jesti, ampak se veste, tudi puščavnik pa filozof mora jesti, ne, če ne, umre. Ne. Tako da mi te tri sfere morajo skupaj najti eno sožitje in to od
kakovosti pa harmonije tega sožitja je odvisen uspeh vseh treh, v bistvu cele družbe, cele države in vsake posamične sfere tudi, ne. Vse veste, kultura, če ni gospodarstva, če ni za jest, tudi kultura umre, ne, ne samo pač duhovna sfera in tako naprej. Zdaj, katera vodila, ker govorimo velikrat o krizi vrednot pa tako naprej, vedno se vrtimo v istem krogu, seveda te tako imenovane kardinalne ali naglavne čednosti, ne, ki jih seveda, če smo natančni, prihajajo iz Mezopotamije, pa potem v Egipt, pa potem na Bližnji vzhod, pa potem v Grčijo, pa potem v krščanski svet, ne, to so seveda pravičnost, pa zmernost, pa previdnost in, kar je za Slovence po mojem delač najbolj pomembnejše, pogum, ne, po latinsko fortitudo, oziroma, kakor je prej naš daljni rojak po papežu povzel naš prijatelj iz Argentine, korajža. No, hvala.